rumeni karton Kraner. Thank you.
Konec prevedela nič proti nič pokrovitelj današnjega srečanja PASO. Rumeni karton, 33, Đuraj. Thank you.
menjava pri Dravi. V igru igralec številka 2, Patrik Pivko, iz igre pa igralec številka 14, Matej Ribič. Menjava vrsta Gorice, iz igre igralec številka 30, Leon Marinič, na njegovo mesto igralec številka 9, Mirza Hasanbegović. In še ena menjava, iz igre igralec številka 28, Ahmetaj, na njegovo mesto igralec številka 24, Rok Prešer. Thank you.
najprej Dravi iz igre igralec številka 7, Penič, enega mesta igralec številka 73, Leo Čeh. Menjava tudi pri Gorici, iz igre igrala širka 52, Vekić, na njegovem mestu igrala širka 97, Baruca. In še iz igre Leban, na njegovem mestu igrala širka 80, Prodanović. Thank you.
protiv jedan, strelec igrane četvrka 6, Kafri Manović. Menjava pri dravi iz igre Graneć. Graneć Pivko, Hilka 2, na njegov mjesto Graneć Hilka 5, Bolcar. Rumeni karton Baruca. Thank you.
Poštovani obiskovalci, v imenu novogoriških nogometašev vam v tem norem decembru želimo bilo lepih in srečnih trenutkov, predvsem pa zdravja. Vidimo se ponovno v naslednji sezoni drugo leto in sicer 13. marca 2022 ob 15. uri, ko na to igrišče prihaja ekipa Ilirije.